Gospe in gospodje, cenjeni gostje, lep pozdrav v imenu občinskega sveta in občinske uprave občine Podčetrtek. Praznujemo kulturni dan, smo neki posebneži v Sloveniji, kajti praznujemo kulturni dan na dan smrti velikega pesnika. Pa še nekaj smo posebneži, da smo kar v dve države prenesli praznik. Se pravi, prej v Jugoslaviji, tudi v Sloveniji isti praznik, dan kulture. Pa še nekaj, pred parem leti smo se odločili, da imamo prosti dan in to smo prav gotovo vsi najbolj veseli. Drugače pa utrip kulturni v občini Podčetrtek je izredno dober in ta utrip, lahko rečem, je dobro povezala tudi Veronika Kajba, ki je nekako želela, da se vsi, ki nekaj prispevamo v kulturi, danes tukaj tudi srečamo. Sicer smo slišali, da zaradi bolezni nekateri niso mogli, pa vendar veliko število nastopajočih kaže na to, da veliko prispevamo tudi kulturi. Kultura pa ni samo petje, recitiranje in ostalo, ampak kultura je tudi samo življenje. Že samo lep prijazen pozdrav, že samo prijazen nasmeh, še kaj drugega, ki spada k prijaznosti, pravzaprav pomeni veliko, ne samo v kulturnem smislu, ampak tudi v smislu do odnosa do človeka. In zato je prav, da takšno kulturo tudi v občini Podčetrtek ohranjamo, predvsem zaradi tega, ker smo še bolj turistični, ker k nam prihaja še dalje več ljudi. In naj zaključim z Prešernovim reverzom. Dokaj dni naj živi, kar nas dobrih je ljudi.